Evo Vladimir Putin, ja sem Vedrus, prašaj Anastasijo. In ti si moj brat, sveti Jurij na belem konju, ki boš premagal zmaja in staro kačo. Ikone in idoli v cerkvah pri Bogu Sabaotu niso dovoljene. In na zastavi je dvoglavi orel, to je pa feniks, hudičev ptič, tudi ta ni dovoljen. Samo sveti Jurij naj bo na vedruski zastavi. Bog te blagoslovi, Vladimir Putin.